Namaste, ljubljeni in ljubljene. Danes nadaljujem temo, s katero sem pred nekaj dnevi v bistvu začela, ko sem govorila o bistvu, kako izbrati pravega partnerja. V bistvu sem bolj govorila o izbiri maminih sinov. Torej, da bi mi resnično hotele pravega partnerja izbrati, tistega, ki je resnično pravi za nas, ki nam bo ustrezal ne samo fizično, temveč tudi intelektualno, duhovno, emocionalno, v vsakem smislu in vsakem pogledu. Torej, ako nekaj pričakujem od partnerja, torej, moram sama to imeti v sebi. Ako zahtevam, pričakujem, da je partner zvest, moram se vprašati, ali sem jaz zvesta? Predvsem tu mislim, ali sem zvesta sami sebi, svojim načelom, svojim prepričanjem. Ali sem zvesta svoji avtentičnosti, svoji unikatnosti. Ali kje samo sebe varam? Ali kje samo sebe varam, samo sebe lažem, ali na katerem življenjskem področju nočem videti lastne resnice, lastne podobe? Ali imam s tem problem, da sem nezvesta? Torej, ok. Torej, če sem nekje nezvesta sami sebi, torej, če se nekako ne sledim svoje avtentičnosti, ampak sem podrejena drugemu mišljenju, drugim načinom življenja in vedenja, potem lahko pričakujem, da mi bo moj bodoči ali sedanji partner to zelo lepo pokazal. Rekel, evo ljubljena, to, kar verjameš, imaš. Vsekakor to ne bo on rekel zavestno, to se dogaja vsekakor na nivojih podzavesti. Ampak, ko se zgodi, takrat tudi ozavestimo, kar pomeni, da je prišlo na zavestno raven. Ok, če pričakujem od partnerja, da je svoboden, da je nenavezan, ako je to kvaliteta, lastnost, ki jo zahtevam od svojega partnerja, ali sem tudi jaz svobodna, ali lahko ljubim svobodno, ali lahko ljubim nenavezano, kakšna sem jaz, ali resnično svobodno dejanjem svoje bitje, da lahko to pričakujem od partnerja. Če ne, potem si vzamem čas in naredim to, da postanem svobodna. Torej, vržem iz sebe vse vrste vezanosti, navezanosti, zvezanosti in ohranjam samo popolne in pozitivne povezanosti s sabo, z Bogom o meni, s komerkoli in čemerkoli. Torej, resnično. Torej, če želim imeti partnerja ob sebi s seboj takega, kot si sama predstavljam, da bi bil, moram tudi jaz udejanjati ravno te iste kvalitete. Dobro. Ok, da pa sedaj ne bi izbirale torej partnerjev, ki so v bistvu neuravnoteženi, kar se tiče yin-yang energije, torej, da so mamini sinovi, je najbolj potrebno, da mi same v sebi moramo ne tlačiti naše feminilnosti. Torej, prve smo poklicane spoštovati svojo ženskost in jo tudi odgovorno udejanjati. Kaj bi to pomenilo? Torej, če se resnično
če resnično gledamo iz tega zornega vidika, da je tisto, kar predstavlja nekako popolnost v človekovi zavesti in njegovemu obnašanju, harmonija med notranjim moškim in notranjo žensko, torej, ako imam to ravnotežje, ako je to ravnotežje vzpostavljeno, potem ni problema, potem bom pravzaprav takega moškega tudi pritegnila. Ok, ampak, če tlačim svoj ženski del kjerkoli, na kakršenkoli način, ako ne živim svoje ženskosti, predvsem v svojih čustvih, občutkih in prepričanjih. Ako ne živim svoje ženskosti z načinom oblačenja, s tem, da skozi telo, skozi gibe, skozi svoje čustvovanje izražam to feminilnost. Ali izražam to feminilnost? Ali si drznem biti ženska? Ali si drznem svojo drugo čakro tako odpreti, da resnično izražam to feminilnost? Ali me je sram? Kako se udejanjam skozi spolni odnos? Ali sem sproščena? Ali ljubim seks, ali mi je seks samo kot neka obveznost? Kakšen odnos imam do lastnega telesa? Ali se katerih delov telesa sramujem? Ali enostavno ljubim svoje telo? Kako skozi seksualnost dojemam izražanje svoje seksualno? Ali si dovolim v polnem potencijalu izraziti svojo feminilnost skozi spolni odnos? Kaj je svem za vsem, kar to nosi? Ali si drznem uživati v seksu? Ali to tlačim? Torej, ali v odnosu, ali sem, ali pa še vedno tlačim svojo feminilnost na ta način, da sem jaz paradni konj odnosa in veze. Ali mislim, da moram vse sama storiti v odnosu, ker menim, da so moški nesposobni, da so si mamini sinovi. Ali menim, ali verjamem, ali sem prepričana v to, da moram vse sama postoriti po domu, da moški to ne čuti, nima nobene samo inicijative pri tem in podobno. Kako je s tem delom? Torej govorim za tiste ženske, ki so trenutno v razmerju. Torej, za tiste ženske, ki so same, pa predvsem ta vprašanja naj bi letela na njihovo preteklost. Torej, ali sem tako delovala, da nisem pustila moškemu prostora, da sam upravlja svoj del odnosa, torej v življenjski skupnosti pa svoja opravila? Torej, ok, gremo sedaj še na drugo, na najbolj poglavitno v bistvu stvar. To je notranji moški in notranja ženska. Torej, vsak moški in vsaka ženska je polarizirana. Torej, vsakdo izmed nas je polariziran na moški in ženski aspekt. Ying, yang, alfa in omega. Dobro. Nekako bi opredelila, tudi po mojem intuitivnem razmišljanju in dalj časa meditiranju, sem dobila naslednje. Torej, pri ženskah, ki zatirajo svojo notranjo žensko, ki je notranja ženska neizražena na zunaj skozi telo, skozi gibe, skozi vedenje, obnašanje, šminkanje, karkoli izberete. Torej, če ta ženska ni udejanjena, če ta ženska je zatirana, torej največkrat se težave kažejo na prvi in drugi čakri. Torej, tu so najbolj evidentne težave. Torej,
Te težave na nivoju prve in druge čakre je treba odpraviti in sprejeti svojo notranjo žensko, ki ne sovraži notranjega moškega. Torej, notranji moški pa nekako predstavlja naša tretja čakra ali solarni pleksus. Torej, ali moj moški v meni je zatrd, ali je predominanten? V kakšnem stanju je moj notranji moški, moj solarni pleksus? Glejte, feminilnost in moško se izraža skozi vseh sedem čakar, ampak govorim o dominantnem delu. Torej, govorim predvsem sedaj o prvih treh čakrah, kjer je najbolj dominantna ta delitev. Torej, ali jaz kot ženska dovolj upoštevam svoj moški princip, ki uprizarja odločnost, samozavest, moč izražanja, kar verjamem, kar sem prepričana, ali tudi, kar mislim, občutim, doma na skritem, upam govoriti tudi javno. Ali moj moški v meni uravnoteža mojo notranjo žensko, ali jo ljubi? Ali sta te dve čakri, oziroma tri, prva, druga in tretja, ali so v harmoniji? Torej, ali dovolim moškemu v sebi, da se izrazi na tistih nivojih, kjer je to potrebno, naprimer v službi, naprimer, ko rabim sebe samozavestno izražati, ko rabim na nek način predvsem sebe prezentirati v zunanjem svetu. Tu ne govorim o neki možatosti, govorim predvsem o lastnostih, samozaščite, zdrave samozaščite. Govorim o kvaliteti voljnosti, kvaliteti odločnosti, samozaupanja, samozavesti, ki so v bistvu na nek način te bolj moške kvalitete, če jih lahko tako opredelimo. Torej, ali tlačim, ali sem, recimo, potem, ali je ta ženska v odnosu do notranjega moškega klečeplazna, ali se ne upa izražati, ali je moški tisti, ki je dominanten v meni in ki vse dela in vse opravi in gospodari celotnemu mojemu bitju. Če temu tako, potem bo tudi moški, ki pride v zunanjem svetu kot projekcija mojega notranjega moškega, bo ravno tako deloval. In kaj bo z menoj? Nič. Moja notranja ženska bo že spet lahko igrala vlogo uboge ženske. In že spet bo lahko kazala s prstom, da druge ljudi gledajo, vsi so moški prasci. Zanalaz sem uporabila ta izraz, prasci. Vsi moški so sebičneži, vsi moški so golazen, vsi moški so isti. Samo te moške, drage moje, so vzgajale v naši deželi predvsem matere. Torej, moški so torej plod ženske vzgoje. Tipično ženske? Ne. Dominantno. Torej, tam, kjer ni očeta, kjer ni moškega, kjer je ženska neizpolnjena, ker je moški samo razplojevalec in tisti, ki gre v lov, danes v službo. Torej, in potem ženska, da bi lahko obladovala še tiste tri vogale hiše, rabi moški princip udejanja, torej solarni pleksus. A njena notranja ženska, druga čakra in prva, trpita. In seveda, zato toliko v Sloveniji, na Balkanu in predvsem, mislim, da celo Sredozemlje je v bistvu nabito s temi predsodki in kompleksi in vzorci predvsem, da so vse ženske uboge, nespoštovane, zanemarjene,
da ko enkrat se poročijo, ne mislijo več nase, so samo še matere, niso več ženske, bog ne daj, da so ženske, to so robotizirane matere. Dobro, če bi bile one matere samo svojim sinovom in hčeram. To je poslanstvo namreč, naj bi tako bilo. Vendar, žal na našem področju ženske postanejo matere tudi svojim možem. To je pa tragedija. In to je ta v bistvu na nek način star ko zemlja, vedenski in čustveni vzorec, ki nekako drži to družbo na mestu, kjer smo. Ampak, s kritiziranjem družbe in drugih ljudi, tako ali tako ne bomo nič dosegli, to vemo, to nam je jasno, da je vse v nas. Zato pa sem v bistvu začela ta pogovor za notranjim moškim in notranjo žensko. Dobro, ako želim biti harmonična ženska, v kateri sta enakomerno zastopljena yin in yang, predvsem v spodnjih treh čakrah, bom izražala samo sebe, kako znotraj, tako zunaj, kako na skritem, tako tudi na javnem. Torej, nisem razcepljena oseba, ki bi govorila nekaj znotraj sten, drugo pa govorila tam zunaj, v mestu ali ne vem, ali pa pred kamero. Torej, sem, kar sem. To je ta moja moška lastnost, ta pogum, neustrašnost, brezkompromisnost. To je tisto, kar me žene naprej, ta voljnost in to je hkrati povezanost. In sedaj tista alfa omega točka. Povezanost z očetom v meni. Torej, ako imam razrešeno vse z svojim zemeljskim očetom, biološkim očetom, torej sem v vertikalni povezavi z Bogom v meni, torej očetom Bogom v meni. Torej, potem biološkega očeta ne malikujem. Torej, je moj moški princip zdrav. Ker imam razrešene odnose z biološkim očetom in imam razrešen odnos z božanskim, duhovnim očetom, kakorkoli to želite. Torej, kaj je potem še z materom? Torej, kakšen odnos imam s horizontalno, torej biološko materom? In kakšen odnos je z mojo vertikalno, duhovno ali božansko mater, ko imam to razrešeno, je moja notranja ženska, notranja hči, te matere in tega očeta notranjega, polno zavesna, čuteča, sočutna, zdrava, harmonična in zna manifestirati ljubezen do sebe, do vsakogar in vsega in to se tudi izraža v lepoti njene duše, v lepoti njenega uma, govora, v lepoti njenih gibov, namreč ljubljeni in ljubljene. Vse, kar je znotraj, je tudi zunaj. Kako lahko nekdo reče, da je lep od znotraj, na zunaj pa grd, torej ne more. Glejte, jaz te izraze tako jemljem, ampak da bi lahko zlažje skomunicirala, moram tudi uporabiti te nasprotne lepingard. Torej, kako naj, torej, če jaz vnotraj čutim to svojo notranjo lepoto, to notranjo harmonijo, simetrijo in sklad, ni druge, da ne udejanjem skozi svoje energetsko polje in me tako tudi ljudje začnejo dojemati. Ampak to je samo posledica, ni namen, da jaz občutim notranjo lepoto in se je zavedam samo zaradi tega, da bi jaz bila drugim všeč. To je zgrešen namen in ne deluje. Lepoto notranjo ali katerokoli kvaliteto, simetrijo, harmonijo, karkoli, moram izbrati in občutiti zaradi same sebe, ne zaradi tega, da bi me drugi percipitirali na način, kot si ga jaz želim. Torej, to je ta ženska, ki je simetrija,
ki je sočutje, ki je harmonija, ki se zna izražati. Recimo, nekako simbolno, jaz najlažje izrazim žensko, recimo, skozi plesočo sekačo. In to je ta sveti kundalini. Ženska ima te posebne gibe. Govorim ženska kot ženska energija, kot ta kvaliteta notranje božanske matere, notranje hčere. Torej, ta energija se mora kot kača spiralno dvigati. In to prizarja tudi potem zgibi telesa. Ne, da bi to zavestno delali. Čim prepoznate to energijo v sebi, začnete se avtomatsko gibati, korakati, vaša mimika, vsi vaši gibi postanejo ženstveni. In to je ta izraz spremembe. Ne more nekdo reči, jaz se počutim ženstveno, hodim pa po cesti zelo možato. Ne govorim, da ta oseba ni ženska, govorim samo o energiji. Torej, in potem imamo ta moški princip, ki se pa spušča v drugi kvaliteti spiralno navzdol. Torej, ta princip očeta v nas, sina. In sedaj, če želimo resnično to ohranjati, enost in harmoničnost, da se ta dva principa znotraj zaljubita drug v drugega. Dragi, oziroma drage moje, potrebno je biti tu. To je stič srce, srčna čakra, sveti trojedini plamen je stičišče principov. Tu v bistvu notranji višji jaz razglaša to enost, jaz sem alfa in omega. To zavedanje, torej ta energija, ki sem govorila iz prve, druge in tretje čakre, rabi preiti v srčno zavest. In torej potem imamo kaj? Žensko, ki je feminilna v vsakem zunanjem in notranjem pogledu. Torej, njen izgled, njeno telo, njeni gibi, njena komunikacija, njeno sporočanje je v bistvu ženstveno, je sočutno, je izrazno, je seksibilno, je izpolnjeno življenjsko strastjo, radostjo in hkrati njena prepričanja, njena stališča, njeno potovanje skozi življenje je prodorno, nezaustavljivo in neustrašno. In glejte, ko se ta dva principa zaljubita, notranji in zunanji, pardon, notranja ženska in notranji moški, ko se zgodi ta alkimijska poroka, potem resnično občutim sebe kot enost znotraj in zunaj. Potem takem lahko edino na ta način pritegnemo svoje življenje moškega, ki bo enako udejanjal. Kaj bi to pomenilo? Torej, ne sanjam o moškem, da pride v moje življenje zaradi tega, da bi zapolnil katerikoli del moje notranje praznine. Torej, jaz sem edina avtoriteta, ki lahko zapolnim to svojo notranjo praznino, nihče iz zunanjega sveta. Isto, kar govorim o heteroseksualnih odnosih, velja tudi za istospolne odnose, tako da v bistvu se sedota prevesti tudi na te odnose. Torej, ali potrebuje moškega, da zadovolji in zapolni karkoli v meni? Drage moje, če je to to? Badava. Resnično povem, badava. Že spet bo te pritegnile takšnega, kakršen je bil prejšnji. In kaj ste storile, kaj naredile? Nič. Torej, zato pa govorimo o tej alkimijski poroki.
Ko se notranji moški in notranja ženska zlijeta, torej ta dva principa, ta dva nasprotja v srčni zavesti, v samem trojedinem plamenu. Torej, takrat postanem celovita osebnost. Ne govorim o nekem razsvetljanju, neki, ne vem, visokih frekvencah zavedanja. Govorim o čisto preprostih trodimenzionalnih, ampak osrečujoči zavesti. Torej, ali je v meni karkoli, kar je lačno moškega? Ali je v meni karkoli, kar sovraži moškega? Ali je v meni karkoli, kar se jezi na moškega? Ali je karkoli v meni, kar črti moškega? Ali je karkoli v meni, kar komaj čaka moškega? Ali je v meni kakršna koli praznina, ki čaka, komaj čaka, da bo izpolnjena od moškega, torej od partnerja? Če je kakršna koli praznina in če obstaja prepričanje, če obstaja verovanje, da potrebujem nekoga, da bi bila cela, potem bom vedno dobila moškega, ki ni cel. Dobila bom moškega, ki ima iste probleme kot jaz, samo z druge strani ogledala. Torej, bolje, če sem samska, drage moje, če ste samske. Recimo, jaz sem tudi sedaj samska že nekaj časa, srečno samska, delam na sebi, rada se imam, vsak dan se trudim ljubiti se bolj in spoznavati. Torej, in vsak dan posvetim nekaj časa kontemplaciji, da prevetrim svojo notranjost, predvsem svoje čustva in svoje praznine. Zato sem tista vprašanja malo prej postavila. Torej, vsak dan, ali ko vidim na cesti nek par, ki se ljubi, kaj doživim? Ali se v meni prebudi želja, da bi tudi jaz v tem trenutku udejanjala ljubezen? Ali sem zavisna mogoče? Predvsem v tem procesu, ko je nekdo samski, je zelo dobro, da je oprezen, da opreza za lastnimi občutki in lastnimi čustvi in da se končno znebi, da smo uboge ženske, da nas moški vrtijo okoli prsta, da smo njihove, da smo njihovi seks objekti itd. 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 To je, te programe enostavno je treba brisati iz glave in biti kraljice. Zakaj je kraljice? Sliši se zelo tako sebično, narcisoidno in bla, bla, bla. Da, kraljice. In tudi kraljice dobijo kralje. Torej, kraljice so tiste ženske, v tem smislu se misla, ki spoštujejo sebe, ki ljubijo svoje telo, ki ljubijo seks in se ga ne sramujejo, ki niso omejene znotraj čustov, občutkov in seksualnega doživljanja same sebe in partnerja, da nimajo nobene omejenosti in predsodkov glede tega, torej da so sproščene, da znajo uživati življenje, hkrati da znajo biti odločne in samozavestne. In to je tisto, kar je kraljica, dama in tista sočutna vila, kraljica, kakorkoli to imenovali. Dragi moji, ljubljene moje, le tako, ko zapomnimo te praznine v nas, s čem zapolnimo? Z ljubeznijo do sebe, samo zaupanjem in samo spoštovanjem. Vsekakor se to ne zgodi od danes na jutri. Je potreben čas, ampak dajmo konstruktivno uporabiti, izkoristiti čas, ko smo samski. Ne, da vsak dan jamramo in pogledujemo, če bo le mogoče potrkal na vrata princ na belem konju. Verjetno ga ne bo. Princ gotovo ne. Najprej treba postati princeza. In torej,
Izkoristim ta čas, ko sem samska. Če nisem samska, torej, da sem v vezi, da sem poročena ali izven zakonske skupnosti, kakorkoli, torej delujem na tem, da vsak dan delam na sebi in na odnosu in da poskušam izboljšati odnos do same sebe, ker slej ko prej se tudi ta odnos med menoj in možem spremeni na bolje. Če pa temu ni tako, potem pa je tudi čas, ko notranja modrost presodi, da je treba iti vsak sebi. Dobro. Torej, kot smo videli, je ljubezen do samega sebe tista, ki napolnjuje vse praznine, vse vrste ločenosti, občutke izgubljenosti, žalosti, razočaranja, kakršnekoli ujetosti. Torej, ljubezen do sebe, ki izvira iz srca, ki je nesebična in neegoistična ljubezen. Ljubezen, ki uteleša potem tudi ljubezen do vsakogar in vsega. Torej, ta ljubezen je tista, ki združi, osvobodi najprej in potem združi v enost ta dva principa. In slej ko prej, ljubljene, začneta ta dva principa harmonično delovati skozi vseh 7 čakar. Torej, ne morem pa biti tako sebična, da pričakujem, da bi moški imel tiste kvalitete in tiste lastnosti, ki jih sama nimam. Torej, moram poskrbeti, da tisto, kar hočem, kar pričakujem od partnerja, da sem sposobna v vsakem trenutku nuditi sebi in drugim. Potem bom pritegnila takšnega partnerja v svoje življenje. Torej, in potem ga ne bom pritegnila zaradi praznine, ki jo čutim, da bi me napolnil in izpolnil. Ampak bom pritegnila partnerja, s katerim bom imela zavesten odnos. Odnos, kjer ne bo ljubosumja in zavisti, kjer ne bo strahu pred izgubo, kjer bo enostavno zaupanje med dvema teklo zaradi lastnega samozaupanja, kjer bo ljubezen brezpogojna tekla med dvema zaradi tega, ker vsak izmed teh dveh ljubi samega sebe. Torej, in ker sem sama sebi zvesta in ker je partner sam sebi zvest, torej ta odnos bo izpolnjen z ljubo. Torej, kar nimam v sebi, ne morem zmanifestirati na zunaj. Tako, ljubljene, če ste samske, resnično apeliram, izkoristite ta čas. Izkoristite ta čas, ljubite se, cenite se, spoštujte se, izpolnite to praznino z vsem sjajem in žarom svoje ljubezni. Zaupajte si, hodite kot ženske, obnašajte se kot ženske, bodite pokončne, bodite kraljice, ljubite, zrihtajte se, uredite frizuro, make-up, bodite tisto, izražajte ta kundalini, to dvigajočo sekačo v sebi. Bodite ženske, ne roboti. In hkrati udejanjajte odločnost svojo. In potem boste pritegnili tistega pravega. Zagotavljam vam, kakor obstajam. Jaz se ne sekiram zaradi tega, ker sem samska. Jaz prav uživam v tem. Imam veliko dela samo s sabo, ker vse tisto, kar želim, da bi bil partner, želim sedaj udejaniti tudi sama. Torej, ljubljene moje, jaz verjamem in zaupam v vas, ker ste boginje. In to boginjo boste prebudila v sebi in zaživele svojo boženskost. In pritegnile enega boga, enega kralja v svoje življenje. Rada vas imam, ljubim vas! Namaste!